nije u mladu ekipu i upravo su mladi igrači promašivali penale i pogađanje penala. Imamo mlado ekipo in prav mladi igralci so danes grešili vrsto prostih metov v zelo pomembnih trenutkih. Samo zadetimi prostimi meti in dobrim skokom pa lahko dobiš samo zavest za igro v napadu, kjer lahko igraš potem bolj mirno. Tekmo smo izgubili v skoku, kjer so oni po 14 skokih v napadu dosegli kar 16 točk, ko je bila tekma že povsem odprta. To pa je v takem srečanju seveda usodno, saj potem nimaš prave samozavesti in težko zmagaš. Mislim, praktično dosta težko, da se možeš da se vratiš sa nekim konfidensom, sa nekom sigurnošću da možda dobiješ utakmicu.